Šole smo se učili lepo novo pesem. Učiteljica nam je pripovedovala o pesniku, ki jo je napisal. Tudi mi smo se pogovarjali o pesniku, ki je napisal pesem O vrba o svojem rojstnem kraju. Ali veste, o katerem pesniku govorim? To je Francije Prešeren. Seveda, v tem času se veliko govori o njem. 8. februarja je obletnica njegove smrti in tudi slovenski kulturni praznik. Čeprav je pesem O vrbi napisal že pred toliko leti in v malo drugačnem jeziku, ta pesem veliko pove o njem. A veste, ko je njegov oče Šimon prebral pesem O vrba, je rekel Francetu: "Glejte, nisem si mislil, da bi bil raje doma kot drugod." Pesnik je rad imel svoj domači kraj in prelepo slovensko deželo. Beseda Prešeren pomeni biti vesel in razložljiv. Haha, ste presenečeni, ker imate polne glave, če živijo revno in brez ljubezni. Ne, ne, imel je srce, pa še kakšno. Drugače ga ne bi klicali, doktor Fik-Fik. Ja, pridnim otrokom je radelil fige. Prešeren je pisal vedre in hudomušne pesme. Kot je balada Povodni mož. Navdih za njo je dobil v Valvazorjevi slavi vojvodine Krajinske, kjer je našel opis plesa na starem trgu v Ljubljani. Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele, a lepše od Urške bilo ni nobene. Nobene bilo čem bolj zaželene. Občasno ni cvetja, dekleta na žene. Po najbolj izvest je Danica svetla, najlepša iz deklic je Urška bila. No, katera je devica, no, katera je ženica, kako je na skrinjem solze preljubalo, ker Urški srce se je ljubega vdalo. A ljubi, bila je ni vedno premalo, ker slišala moški kot roke slovet, skušala jih mreže razpete je ujet. Je znala obljubiti, je znala odreči, in biti priljudna in biti prevzetna. Na tenče vnemat in biti staršim prijetna. Modrin izjačila vseh umetno. Možake je dolgo vodila za nos, ga stakne na zadnje, ki bije kos. Bila je kraljica, mihuška brka, presadili dolgo je volja bila. Thank you.
sprašuje, si vedno izgovore nove zmišljuje. Že sonce zahaja, se mrak približuje, že sedam odbila je ura in čez. Pojela ramak, se je učka na ples. Al kar se ozira, plesavca si zbira, zagleda pri mizi rumen junaka. Enac ga pod soncem uni korenjaka. Želi si plesati, z njim deklica vsaka. Omrežit ga uršika lepa želi, zaljubljeno njega obrača oči. Al hotla bi z mano plesati, ker Donava Bistri pridruži se Savi. Od tvoje lepote zaslišal sem davi, že uršik kazala, pred tabo sem zdaj, že uršik kazala, pripravljena raj. Nobene stopi.